popolnoma nerazumljivo. Vse tisto, kar je Slovenija včasih tudi s težko muko obdržala skozi 20 let svojega življenja v samostojnosti, se je nekrat obrnilo na glavo. Smo Slovenci enotno glasovali na plebiscitu za osamosvojitev. Smo zgradili neko enotnost, postavili smo neka pravila. Postavili smo nek standard politične kulture, iz katerega je izhajalo, da se pomembnih nacionalnih vprašanj ne rešuje razdaljeno. Slovenska politika nikoli potem ni pozivala ljudi razcepljeno, ne gredo na nek referendum in glasujejo o pomembnem vprašanju. Skupaj smo pozivali ljudi, ne glasujejo za vstop v Evropsko unijo, v NATO, dosegli smo celo dvotretjinsko večino za spremembo ustave, takrat v Italijo pogojevalo na vstop v čakalnico za Evropsko unijo. Lani se je zgodilo prvič, da se je to obrnilo na glavo in danes so ti očitki, da se tukaj prelaga odgovornost na rameno ljudi popolnoma upravičeno. To se ne bi smelo zgoditi. Nobena vlada ne bi smela solistično podpisati takšnega sporazuma in nobena vlada ne bi smela nasprotiv z postavljenimi normami z navadno večino ratificirala takšnega sporazuma. Če bi se spoštovala pravila, bodi se pri prvem, bodi se pri drugem koraku tega referenduma, ne bi bilo kaj zakon. Sporazum je bil podpisan in pa zakon. Dvakrat so se kršila načela, v drugem primeru, po mojem mnenju, tudi ustavne norme. Zato smo prišli od te situacije. V manjih razmerah ne bi prišli. Za njim je treba tudi te stvari povedati. Ker zdaj včasih izgleda, kot da smo pa kar vsi odgovorni. Z opozicijo je ta referendum zadnja možnost, da preprečimo škodo. Mi smo dali podpise za ta referendum, zato ker druge možnosti ni bilo. Oni so brez nas potrdili ta zakon. Dali so nam eno minuto časa za razpravo na poslanca po tem vprašanju in so glasovali za vladno večino po tem zakonu. Torej, mi s tem, ko pozivamo ljudi na referendum, ne prelagamo odgovornosti. Mi je nikoli doslej v fazi tega postopka, v nobeni fazi tega postopka nismo mogli uveljaviti. Mi to delamo zato, ker je to edina možnost, da preprečimo škodo. In jaz sem prepričan, da bo tako, kot je iz neke skepse, bojazni in tudi strahu, pred 20 leti ostala slovenska enotnost in smo s velikansko večino glasovali za osamosvojitev Slovenije. Ta domoljubnost ostala tudi v Evropi in bo ta sporazum zavrnjen. Jaz sem v tem postavljal vprašanje, kaj pa potem. Zadnje dva tedna stalno poslušamo vprašanje, ja kaj pa potem, kako se bo pa potem to vprašanje reševalo. Prvi odgovor na to vprašanje se mora glasiti, drugače se bo reševalo. Ne tako, kot ga rešujete vi. Ne glede na to negativno izkušnjo, ne glede na to, da ta vlada in ta koalicija pač zdaj postavlja neke nove standarde obnašanja, to ne sme postati pravilo. Po zavrnitvi tega sporazuma mora Slovenija ponovno združiti cilj. Bodo leteli očitki. Bodo leteli očitki od tistih, ki pač so mislim, da je to vprašanje rešeno. Nihče od njih se njih poglavljal. Mislim na tujino, mislim na tiste, ki gledajo na to vprašanje in zunaj. Nihče se njih poglavljal samo vsebino sporazuma. Vsaki od zunaj gleda na te stvari. Pozdravi, da dve vladi podpišete dogovor. Jaz sem bil pol leta predsednik Evropskega sveta. Vsak dan smo pozdravili kakšen dogovor. Ker pozdravljaš. Takšne stvari mi je v načelu. Seveda to pozitivno. Nihče si ne predstavlja, da neka vlada podpiše nekaj takšnega, brez tega, da bi stvari najprej doma uskladili. Torej, ko bo sporazum zavrnjen, se bodo pojavljalo vprašanje. Slovenija ne bo nihče izoliral, to je seveda strašenje brez veze. Grčija blokira
ne vstop Makedonije v Evropsko unijo. Grč je blokiral leta 2005, ko smo mi izpustovali za njih status kandidatke. Začetek pogajanj, podelitev datuma za začetek pogajanj Makedonije za vstop v Evropsko unijo. Niti do odpiranja poglavja, ne prišlo Makedonije. 5 let je ta blokada in to zaradi česa, zaradi imena, zaradi ničesar bistvenega. Da je Grčijo to izoliral? Ne. Zdaj, ki je otežava, ko bomo Slovenci plačali 400 milijonov zanje. Takšna bo, to, bo ta izolacija. Torej, neverjet temu strašenju. Pojavljamo se vprašanje, seveda, kaj boste pa vi naredili? Hrvaška bo to rekla. Bo rekla, ok. Ko smo mi zavrnili sporozum do Novše Krače, potem ste nas 5 let spraševali, kakšen je pa vaš predlog. In so potem prišli ven s temi razno raznimi kombinacijami za reševanje vprašanje meni s pomočjo tretjega. Tudi Slovenija mora dati nek predlog. Ni dovolj, da se samo čaka, da pač pride do trenutka, ko bo slovenski parlament odločil o hrvaškem vstopu v Evropsko unijo in takrat bo vse rešeno. Ne bo, ker samo po sebi se to ne bo rešilo. Treba izdelati tudi konkretne rešitve. In te rešitve obstajajo. Te rešitve obstajajo. V tem času kampanje pred referendumom se je nekrat izoblikovalo zelo veliko predlogov. Stvari so se razčistile. Velik del pravne stroke je bil angažiran tukaj. Vi, ki sedite za to mizo, še mnogi drugi vaši kolegi, pravniki, so s tem, ko združimo znanje, zagotovo sposobni v enem mesecu izdelati ne samo enega, ampak več predlogov rešitev. Lahko jih zdaj naštejemo nekaj. Možno je mirno izdelati predlog državne pogodbe, v kateri bo meni natančno določil. In ker bo ti naši interesi sodelovali, in to brez tega, da je bila Hrvaška oškodovana. Ta razmere, ki jih je prej rad vam kazal, zelo očitno. Možno je Hrvaški ponuditi nekaj, o čemer se je Slovenija poenotila leta 2007. Arbitraža ali mednarodna presoja po načelu ECPR-2. Podlagi zunanje pravičnosti. Samo na tej podlagi lahko Slovenci dosežemo pravično mejo oziroma ohranimo teritorijalni svet in mednarodne vode. In to morje, ki ga danes imamo in ki smo ga dolgo plačali. Slovenija v tej razmejitvi med Italijo in Jugoslavijo po drugi svetovni vojni izgubila Trst, Gorico, Beneško Slovenijo, obalo med Tržičem in Trstom, 135 tisoč naših vojakov je ostalo. V Italiji, ta račun je Hrvaško dobila Dalmacijo z otoki, preko Istok in Koni Banija, vsaj ne celoti prej. In potem smo jih Slovenci oškodovani še pri tej notranji razmejitvi, o čem se je prej tukaj govorili. Ko te stvari razložiš, kateremu koli sogovorniku uspeli, se pogovarjal z vsemi predsedniki vlad ali držav članic Evropske unije, tudi širše, tudi v Washingtonu, tudi v Pekingu. Vsi so vedeli, da ima Slovenija, pač tukaj eno nerešeno vprašanje. Ko ljudem pokaže zemljevide, ko jim pokažeš ta razmerja, zakaj pravzaprav gre, ko jim razloži zgodovinske okoliščine, ki ne segajo tisoč let nazaj, pa 500 let nazaj, ampak v čas življenja, generacija, ki je še živa in ki se tega spomni. Potem vsi razumejo, zakaj Slovenija ustraja na načelu zunanje pravičnosti. In zakaj ne more pristati samo na toga pravila mednarodnega prava, ko gre za določeni meni. Vendar se treba potruditi, da ljudem to razložiš. Je pa to možno. To, kar Slovenija zahteva, ni nekaj, kar gre na račun drugega. Prej so bili tukaj zemljevidi, verjetno ste se jih ogledali. Gre za, v hrvaškem primeru, gre za neko malenkost, predvsem gre za politični prestiž. In s tem sporozumom Hrvaška ne tvega ničesar. Popolnoma nič. Popolnoma nič. Slovenija pa pač tvega vse. In sprej takšno tveganje v situaciji, ko so po geografske pozicije najmočnejše, je res novost. Je res novost. In je zaključen še iz barem predsedami dodatka, ker sem ne videl, ki ga je prej pokazal, ko sem potrebljal in ki ste ga dobili na domove strani vladne koalicije.